emocija enotnosti o jesenskem enako nočju. Uporabite svojo tehniko za dosego sproščenega stanja zavesti. Navedite vaš namen uporabiti meditacije kot orodja za popolno ozdravitev in osvoboditev planeta Zemlje in njenih prebivalcev. Predstavljajte si izžarevanje stebra svetlobe iz galaktičnega centralnega sonca skozi vsa bitja luči znotraj našega sončnega sistema skozi matične ladje Galaktične konfederacije in nato preko vašega telesa do središča Zemlje. Predstavljajte si še en steber svetlobe, ki se dviguje iz središča Zemlje preko vašega telesa navzgor proti nebu skozi matične ladje Galaktične konfederacije k vsem bitjem luči našega sončnega sistema in galaksije. Sedaj sedite v dveh stebrih svetlobe, katerih svetloba istočasno potuje navzgor in navzdol. Ta stebra svetlobe ohranite aktivna nekaj minut. Thank you.
Sedaj si predstavljajte mehko, rožnato, zdravilno, božansko, žensko energijo. Predstavljajte si, kako ta prelepa rožnata svetloba popolnoma razgradi entiteto primarne anomalije skupaj z vsemi preostalimi plazemskimi bombami stoplet delci. Predstavljajte si, kako je vsa plazma vse povsod popolnoma pretvorjena, ozdravljena ter ima ponovno vzpostavljen svoj izvorni namen. Predstavljajte si, kako v energijsko mrežje nove Atlantide priteka bela svetloba ter ga krepi v korist celotne zemlje in vseh, ki tu živijo.
Predstavljajte si vse ljudi Zemlje popolnoma ozdravljene in kako ob uporabi svojih kreativnih moči za manifestacijo nove Zemlje sprejemajo zdrave, srečne in močne odločitve. Zmaga luči.